Mesec november je tik za vogalom, ob sprehodu po ulici pa lahko opazimo še veliko ljudi oblečenih v kratke rokave ali tanke jakne. Če tudi se zdi, da so temperature v primerjavi s prejšnjimi leti močno višje, pa iz Agencije Republike Slovenije za okolje sporočajo, da temu ni ravno tako. Ja, torej, letošnji oktober, če si pogledamo recimo tale graf, kjer spremljamo zeleno črto, to so meritve letošnjega recimo oktobra, približno pa do konca, zadnjih 30 dni, vidimo, da smo ga začeli rahlo podpoprečno, to nam poprečje nam kaže tale črna črta, in vidimo, da smo ga začeli nekako podpoprečno, na to pa smo se držali približno poprečnih temperatur. V zadnjem obdobju pa se te temperature ohranjajo okoli 20 stopinj Celzija, kar predstavlja približno 5 stopinj nad povprečjem, ki je bilo ustvarjeno med letoma 1981 in 2010. Sicer so posamezna leta, ko so te temperature lahko tudi podobne, recimo leto 2004 je bilo podobno toplo, je pa tudi res, da se na te nekoliko višje povprečne temperature kar počasi navajamo, torej v resnici letošnje leto ni nič kaj prav posebej ekstremno, je pa nadpoprečno toplo. Takšen trend lahko pričakujemo še do konca tedna, nato pa se bo živo srebro naposled le nekoliko spustilo. Ta spust ne bo drastičen in ravno zato lahko ponovno pričakujemo milejšo zimo s temperaturami, ki bodo nekoliko nadpoprečne, a ne v ekstremih. Tudi padavin sicer kaže nekje v okviru povprečja ali morda rahlo nadpoprečjem. To pa pomeni, da bi bilo večino teh padavin verjetno v dežju, seveda pa so to dolgoročne napovedi, ki so zelo narejene za široko skalo in v tem primeru seveda lahko pride do lokalnih odstopanj. Torej 14 dni zimskega vremena, ki v zadnjih letih predstavlja povprečje, ne moremo izločiti. Zaradi nekoliko višjih temperatur pa smo priča vse pogostejšim ekstremnim naravnim pojavom. V Valenciji so bile hude poplave, kjer je v enem dnevu padla letna količina padavin. Tudi lanski avgust pri nas je recimo podoben tak dogodek, ki nas skrbijo. S toplejšim ozračjem se prav tako višajo tudi temperature morja, zaradi česar je v zraku vse več vlage, zato lahko v prihodnosti pričakujemo pogostejše obdobja obilnih padavin, na drugi strani pa tudi obdobja močne suše. Temperaturni trendi, ki gredo navzgor, ne samo, da prinašajo bolj vroče vreme, torej vse bolj ekstremne visoke temperature, prinašajo tudi več padavin. Pogosto se zdi, da so prehodi med letnimi časi zelo nenadni, saj smo v kratkem času priča padcu temperature tudi za več stopinj, a... Ekstremni padci niso nič neobičajnega. Običajno se zgodi, da preko nekega zloma poletja pade temperatura za okoli 10 stopinj ali pa se potem spomladi na hitro ogreje na visoke temperature. Ravno zaradi tega pa meteorologi poudarjajo, da zamika letnih časov oziroma izginotje pomladi in jeseni v prihodnosti ni za pričakovati.